prepolovite in date skupaj. Na ta način dobimo enakomerno debelino te naše začetne vrvice. Pravi, ko začnete delati vrv, morate prijeti na enem koncu to vrv in jo začeti z desno roko stran od sebe zavijati, se pravi naprej od sebe. Če motor boste date gas proti sebi, tako, a ne, z desno roko, lepa z desno roko, ves čas to delamo, se pravi od sebe stran odvijamo, ne, gledajte, vidite, samo to delamo, nič drugega, pa preprimemo, ja, obračamo, preprimemo, obračamo, preprimemo, a vidite, da dobimo tako lepo okroglo strukturo, za vrv, a ne, govorim, ja, vidite, je lepo? Ja. In ker ne gre več zavijati, damo samo prste skupaj in se nam avtomatično ustvari taka lezankica. Še enkrat ponavljam. Ko ne gre več zavijati naprej, damo samo palca, oba palca skupaj in se nam ustvari taka lezanka. A vidite vsi? Ja. Jo preprimete, takole, in jo stisnete tlele od zadi, z vrha dol jo primete. Jo stisnete in obrnete tako, z levo roko. Z levo roko morate zanko prijeti, jo stisniti, imate potem zgornji in spodnji del. Zgornjega vedno obrnete naprej, da dobimo tako lepo strukturo, kot smo povedali, ne, že prej. Pravi, obrnemo naprej in preložimo čez tega spodnjega. Spet zgornjega zavrtim, ker se skoraj smenjata ta dva potem, ne. Zavrtite tako, da lepa taka okrogla struktura postane. In preložite čez tega ta spodnjega. Prav, in spet zavrtite in ponavljate do konca. Ne? Potem, ko prijete do momenta, ko vam zmanjka materiala, ga enostavno dodate na ta isti način kot prej, da pripravite enako debelino tele vrvice, pridodate material zraven in zavijamo. Spravi, še enkrat pokažem k temu takratkemu repku, damo kar takole zraven material. Tle zraven vse skupaj zavijemo, da postane kot eno, a vidimo? In preložimo navzdol. In to ponavljamo potem. Jaz bom predemonstriral, kako to deluje. Drži se močno. Bravo, super. Luna, po noji reče ja, prosim. Vse, ki ta obaš tudi kaj šalanja, primi špago na tistem koncu, dvigni jo. No, da vidimo, katera je daljša. Kar na začetek jo pet. Tako. Super. Danila! Katera skupina? Prva! Bravo. Ampak so obe dolge, za malo so vas premagala, ne? Ne, jaz to delam. Kde? A smo podarili rekord? A ti se boš mogo zluna? Luna! A gre, Žan! Halo, pisam. Ime, bravo, bravo, bomo ti. Ja, ne, tu je vse za en. Tuk je dobro. K, k. Halo, umir me, če je že tu čez mene. Daj mi novo, jaz sem pa žal. Jaz vzemem travo in podajem temu človeku po imenu Dimitri, ki je Sigma men. Sigma. Izvoli. Kako se počutiš? Napiši v komentarje. Ja, pa lajki, če se sluši. Sigma men, pa naročite se na Superworld. Naročite vse od glavnice stvari, tudi nože prodaja. Prijavi se na kemp. Čekaj, a minuti naučite. Kaj delate, babo? Daj mi novo. Mal manj, ajde prim. Ne, dron se zlavo v lopu. Vse vem, da v mene ne morajo jeti.
No to, to jest mocne. Czekaj, tu dasz sztyk? Ja. Chodź to sztyk macie, ale sztyk, no. Bardzo dobrze. Ja bym przedemonstrował. Ja podchodzę, jest prima. To je karta, ki se imenuje Velike bloke 125. Zakaj ta oznaka? Za celo Slovenijo rabite 205 takih kart. 205 zemljevidov pride, tukaj lahko vidite, kot pa 205 zadnja številka, zaporedna. Sprav od 1 do 205 imate karte. Kaj? Enka. Skrito, sem že gledal. Kje je skrita, ne bom zdaj takoj najdel, no, po moje. Ne najdem zdaj za enkrat, daj, žal. Lahko pa karkoli drugega, da pravi, da kjerkoli del Slovenije pogledaš, da hočeš, da poznaš za njega. Jaz imam vse 205 doma, to sta dva taka kovčka, da teh sem ne videl, ne? 205 je, kar dosti, da. Sprav, če vemo, da je zemljevid narejen tako, da zgorej pride kaj? Kaj, kjera smer nabajajo zgorej? Sever, spodaj je? Jug. Zdaj tako obrnena proti vama, ne? Ok? In kje se mi zdaj nahajamo, če mi dolo pomaga? Na jugu. Je? Na tej strani še. Nismo še šli čez bloščico, ne? Bloščico imamo tukaj pred sabo, lejo. Ja? In kaj še vidimo? A vidimo tiste električne žice? Ja. A vidimo, kako grejo dol skozi, tako. Če zdaj damo mi isto tako, če damo mi isto tele žice, tako kot grejo une tam na dol, približno damo sporedno z temi žicami, a je približno? A vidimo zakaj? Zato, ker so tle te žice narisane, lejte, če pogledate, te tanko linijo, ne? Spravi, vidimo žice, vidimo, kaj, cirku tamle, a ne? Zdaj se je sicer malo skrila, ampak... Gleklele je za tem grmovjem. Ja, ja. Dobro. Sem je malo zavrtel, ker sem prehiter vstal. Ampak v redu. In zdaj, če dam jaz zdaj približno kompas gor. Ja. O, fuj. No, recimo, da smo približno osevili karto. Lejte zdaj to, ko sem dal kompas gor. Lejte, koliko smo zgrešili. Lejte, koliko smo zgrešili, pravim. Za tokle, lejte. Ne opazno, skor. A ste videli? Ker smo šli po tem, kar vidimo, ne? Sprav, če znamo brati karto, zemljevid, imamo vse napisano gor. Vse narisano. Elektriko, ceste, vode, izvire, izohipse, se pravi plastnice, ne vem, vrhe, močvirja, prepade.
Tukaj, lej. Tako strmo, da so kar pripazili. Uno ogledalo za... No, za... a lahko... Za mirit kot, tako pa se že imenuje. Ja, zadev, zadev. Zadev, ne? Kjer je, tale ali tale? Ta ali ta? Prejšnja, tale, ja. Tale je? Ja, ja. Lejte, koliko natančno lahko kamero za danes s tem. Čist, ne? Čist. Ok. Se pravi, ko hočemo zadev pilota, ne? Moramo pogledati, če stale naš Nissan, takole, in ga zadanemo direktno v... Učija, ne? Mhm. Je res? Je. Se pravi, takole odzadi pogledamo za... Najdemo zajčka, ga damo med prste, a vidimo? In potem naciljamo v pilota. Tako vemo, kje je zajček. Če ne, bo šel zajček, boh ve kam. A lahko zajca spustimo tja v tisto smer? Ja. A? Ja. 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 Seda. Kaj pa nazaj za moj hrbet? Ja, se. Kako? Obrnemo čist na... Čist na flat moramo dati ogledalo, ne? A vidimo zajca na meni? Ja. A gre vse smeri? Nazaj. Kaj vidiš tukaj na meni? A gre vse smeri? Ja. Samo kompas damo oziroma ogledalce damo bolj nadol in se odvija potem svetlova od tle tja. Drži? Ja. Ok? Sem dokazal? Vse smeri neba gre zajc lahko, ne? Tam sonce rabimo. Ponoči tega ne moraš tako. Težko. Najdoč pa se tako. Pa direktno svetaš, ne? Ne rabiš mi za ugledalcem. A ne? Drži? Ja. Ok. Bomo potli še nekaj besed rekla kasnej. Pazite na lukne. Kar pejmo, pazi. Ja. Pazite trhle tele deske, so bolj po teh moralih hote, ja. Odlično. Tole pa je buča velikanka, a kaj rečemo? A? Zdaj smo še oče od Tjaša, so ljudje le streho. Orientacija smo imeli. Evo ovce. Džima! Ej, puste ograjo. Da ni kakšna elektrika not. Gremo. Ja, prihajamo na Napoleonov most, ki pod njim teče reka Bloščica. Kako odpade dol? No, tukaj kolegi moji, dragi, se malo se umakni. In so podpisani ti, ki so ga izdelali. So njihovi podpisi in pač tudi letnica izdelave in tako naprej. Vse tukaj na tem kamnu piše. Ok? Tako da boste vedeli. Če no deliš jo tukaj zdi, da? Kjeri so. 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 Mi imamo ribiške palce. To je bila z roka bilo. Ne moš. Z roka. Ti riba v njim. No, vržemo noter bunkico iz papirja. In že zginila. Ha? Ti ni več, ne? Ja. Primi špago na tistem koncu, dvigni jo. Oj, ja. Ja, ma ti rekli, koliko je rutin?
No, da vidimo, katera je daljša. Kar na začetek jo pet. Tako. Danila! Katera skupina? Prva! Bravo. Ampak so obe dolge, za malo so vas premagala, ne? Ne, se to delo. A smo podarili rekord? Luna pa naj reče ja, prosim. Intenzivno, ja, intenzivno potekajo priprave na poroko. Poglejte, koliko ne vrvi so punce pripravile za poroko. Ne še, ne še, ne še. Dej, pokaži ti prsten. Pokaži, kako si ga nadel. Najdel sem neko umazanijo v smeteh, pa sem jo. Pa sem, še to sem cel dan probal naredi okroglo. Kje imaš papuče? V šotoru. A si že odnesel? Ja. So jih dobro popravila. To so nov brand new Laris, če, te Laris. Survival School? Ja. Ok, uživi. Punce, tole ste res dobro zrihtale. Poglejte to potko označeno do poročnega oltarja, ali kako se reče. Poglejte to. Lej, ne visti pa frizuro delajo. Opale. Poglejte to. Ja, čisto totalne priprave na poroko taborniško imamo. Tako da veste, no se bo še dogajal. Brez skrbi. Na zahodno stran in ste obrneni proti zahodu. Če rečem jug, greste na južno stran in ste obrneni proti jugu. In če rečem vzhod, greste na vzhodno stran in ste obrneni jasno proti severu, a ne? Proti vzhodu. Ok? Prva igra je poskusna, tako da vidite, kako to gre. Druga pa je nagradna in sicer za maži. Najboljši v orientaciji bo... Ja, bomo videli, kdo bo. Lahko mi se magnetka za pesmica.
če boš ti izbran. In gremo na sever. Jug. Zahod. Kaj je bilo? Si poškodovan? S kolenom tako nizko. Kdo pa te tako nizko? Danilo. A je Danilo? A ja, Danilo pa je tako nizek, ja. A tako si ga? Aj. Dobro. Dej, a bo šlo? Ej, jaz govorim. Zahod. Vsi, ki ste stekli, ste izločeni, takoj. Pojmo. Ja, to je poskusno, smo rekli. Greste v stran in počepnete dol, prosim. Zahod. Sever. Ja, Luna, zadnja si prišla. Brez pripomb. Sever. Kar izvoli. Kar. Sever. Jug. Ja, kolegica. A si stopila gor? Ok. Kolegica je izločena. Ja, zadnja si prišla. Jug. Vzhod. Pejdi. Ja, pa še stopil si gor. Vzhod. Sever. Jug. Danilo. Danilo. Danila. Jug. Sever. Ja, šotorke si se dotaknil. Čestitam, bravo. A, zdaj gre pa za nagrado. Da vidim, kdo bo najboljši v orientaciji. Gremo, sever, si. 1, 2, 3. Kdo stoji gor na šotorki, že zdaj le v štartu, prosim. Kolega. Ne, da si izločil, sam prestavi se, prosim. Smo? Obrnjeni smo kam? Proti severu. Proti severu. Gremo na vzhod. Ja, stopu gor. Dobro. Zahod. Ja. Dima. Kolegica. Kdo je še gor stopil? Max. Pak sam porimamo dol. Max. Ne, on je na njej, jaz sem na njega in pa ja. Si stopil gor? Sigurno ne. Sigurno ne, lahko pogledate na... Ne, jaz sem videl, da Max ni stopil. Dobro. Si ti videl. Zahod. Veš te bo. Kam si pa ti šel? Dobre je, pripravljen. Kam pa ti greš? Nisem videl, no? A si se kar predala? Ja. Dobro. Raj bo fer. Mene je to putil. Lepo, pošteno. Gremo na vzhod. Kam ti gleda? Gleda. Zadnja. A ti pretekmuješ, da bi bila zadnja? Ja, pa si izloč kar takoj, ne? Gremo na jug. Ja, kolegica. In Kara. A si ti stopil gor slučajno? Kolega. Kaj je pomečkana, tale? Nisem fiks. Ja, ne vem.
Nekdo je mogel brcati, ker prej je bila poravnana. Dobro, ne ti bo. Nisem pa rekel, da si bil ti, no. Vzhod? Gremo lahko ogen pomagati dela. Leon? Zahod! Ker so je bolj... Prosto mleme pa hodno. Ja, ja. Ja. O, stojiš? Ne. Vraviš, Daniel je... Si stopil? Ajde, že! Ja, on je prost nogo dvignil. A ti ste se šte kot... Kaj, je dvignil, je stopil ali ni stopil? Ne, pač, tule je bila šotorka, pa jo dvignil tako po potekl. Dobro, Danila ne prizna. Ni pomembno. Ni pomembno, nisem videl. Prav? Sever! Ja. Jug! Rekl sem, prosim, ne me raz... No, svin. Ja. Jug! Kar. A jaz tudi grem. Dobro, ti nisi še, dej, malo še imaš možnosti, ajte, dej. Vzhod! Vzhod! Zdaj pa si mat. Ja. Zdaj pa si mat. Jaš? Ni ukao, tja pa uči se. Zdaj pa je bil hačak. Je valjo za Max. A ja za Danilo. Za? Zdri, Max, tj, kako to napkakal se. Beograd! Zahod! Uff. To je bilo pa hiter. Sever! Shod! Kaj? Shod! Jug! Jug! Tam že! Zahod! Van! Ja. Ne, šotorke se jaz nisem pisnil. Dobre je. Veliki finale, dam vam po dve smeri. Na obe morate iti in se pravilno obrniti in končati na zadnji, kaj rečem. Vprašam, kako to na obe smeri? Ne, tako da... Če rečem sever, juka, ne? Morate iti najprej na sever, se obrniti na sever in potem še na jug in se obrniti na jug. Ok? Če rečem sever, vzhod, narediš isto. Če rečem sever, ne vem. Ok? Jug, sever! Ej, nisi se postavil na jugu. Jaz sem konci. Ja, ti si pa konci, ja. Že ta drugi. Čestitam. Ej, najslabši grizi, ki sem ga v life zadrugil. Ja, enako. Čestitam, bravo. Čestitam. To bo moj ta drug magnetek. A, v orientaciji? Ne, tukaj pa še za tekšno. Ja, bravo. A boš istega medveda, kako? Ne, volka. Volka. Lepo, lepo, respekt. Super. Evo, nočna poroka. Še zadnja v tej sezoni, a ne? Poroka. Poroka, ne? Poroka na prvi. Ne veste, so pripravljene, vidim. A ne? A niste, ne veste? A ti si ne veste? Lušne. Tukaj je pa skriva. Fulma lepo frizurco, jaz sem nekaj. Ja. Šapa sem jaz. Lejo. Pinkara, gde obrnem se, no? Wow, poglej ti to frizuro. Pa še notri imaš cvetke, wow. Ja, hodno. Sicer ste se že malo posušili, ker smo mislili, da bomo malo prej poroka, ne? Hoja. A je bilo dobro večerje? Ja. Kaj je bilo? Kaj je bilo? Hrenovka v testu! O, hodo! Lega župnika, lega župnika. Evo, križ! Vse ima! Poglej ti to! Lidu, hovi! Ja. Boš ne govoril, ne, goste, jel? Dobar dan! Ja, danes bom poruka. Bo poruka? Ja. Poruka. Ne. Čim se bodo poručili? Ja, a naredimo zbor še prej? Ne. Lahko ne. Ti tle počakaj. Zbor! Jaz sem njegov pomočnik. Ja, no pa dej. Jaz sem pa pričaj. Počakaj.
V zboru je? Tišina kot v grobu. Pa je res? Ne. Ja. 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 Položaj za počepe? Psi. Ne moraš na kamero to, Laris. Kaj se hecam? Dobra reklama. Ti to delam. Kako viš, da se hecam? Reklama, reklama. Pa dobro, res se hecam, no. Reklama, reklama. Sej si vedel, da? Ja. Ok. Mirno. Himna. Mi gremo na survival, si znanje pridobit. Da bomo znali se na naravi, če bi se zgubil. Mi gremo na survival, kjer bomo spoznali, kako si bomo v bivaku pojstelco postal. Mi gremo na survival, kjer Laris bo učil, ja se bom proti luči. Kako se streja z lokom in pejze bojo z njim. Oh yeah, hudo. Prosim, da prijete pari ven. Prvi, moški del. Spravo, najprej moški del pride. Jo, kje si, brat? Ej, vidi, brata, obrnite se proti luči, da vaj vidimo. Proti luči, proti tej luči. Proti tej luči. Ej. No, pripeljite nevesto. Ha? Priči, boste pripeljali priče. Zdaj smo imeli glih koračnico. No, lepo se obnašite, kako se... No? Pod roko jo primi, ne? Mislim, ti njega pod roko primi. Tako, evo jih. Ja, pa čakaj, niste še poročena, ej! Čuza se pol meče. Evo, gospod Župnik. Danes bomo priča poroki mlademu parčku. Simu in tem Karim. 21. Ja, sledi. Ona 5. Jaz sem tebe. Ej. On te je pa. Tak mi smiriš. Tim Kara, a spremeš Maksima za svojega muža? Dude. Oprostite. To ni... Previljen odgovor. To ni v našem slovarju. Poskusite ponovno. Se porečite z njim? Ali... Ja. Ja, no. Dajte. Maksim, se poroči s tim Karo. Ti moraš tam pokazati. Ok, ajde, itak bo jutro prej kapa, ampak ok. Ja! Se dobro! Okay. Se pa... Se da lahko data bruh drugemu prstem. Maski, hihihi, to je vam, pa bom železen ga. To so bom med prstem. Ja, pogledajte šapak. Pogledajte to. Pa še v leseh šopak, mislim, to je čist pripravljena nevesta. Lepo. Pa križ tukaj. Ja, ja, seveda, pa križ ne smemo pozabiti. Kaj pa... Pa moja knjihca. Ja. Da se zapišem, kjer je bolj, kaj se zapišem. Dobro. Harry Potter. No. A tako se to konča? Ja. Se počupam. Ne. Poljubi. Sedaj se lahko parček poljubi. Amen. No, lepo. In še naslednja dva. Naslednja poroka pa je, mamo, koga? Ej, Max. To gre na YouTube, veš vse. Sej vem, da delaš to namerno, ampak prosim, da ne. No. Kaj si ti? Evo parček je pripravljen. Pomota zaradi prstavljenih. Kje je muzika? Ne, tega ne.
Tehnični prsten. Ja, se mi slabo. Ja. Lahko bi gor imel tudi matico, ampak jo. Ne, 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 ne. No, a smo? Kolegi, prita. Pred oltar. Ne, jaz se njera. Čakaj, no, čakaj, kako pa pripele mož ženo? Z rokami takole, ali kako? No. Jaz sem njena prita. Pa nisem te nič rekel, kdo je njen mož? No, dejmo. Dej mu lako. No, peta, lepo, super. Dan bo, Stela, vzameš Žana za svega moža. Tak. To ni v našem imeniku, prosim, poskusite. A lahko gasiš lučko? Ok, ja. Ljudi pa vrekla pa ne. Pa boš lepa to nasadiče. Ok, vidim, Žana. Vzameš Stela za svojo ženo. Ajde. Itak se jutri ločva. Okay, ja, prosim. Vse na sadišče. V ponedeljki sadišče komi. Ne, na robe. Zdaj pa si še nataknete prst. No. Ej, kdaj bo te pa šopi? Takej, no. Zdaj pa še to pomembno del. Zdaj se lahko parček poljubim. Ej, pusti jo. Prosim pa poskusite ponovno. Max, še šopak, moramo, evo, še Vlado poročencica zasuti z kao rižema, ne? Ej, brž dalje, lepa, mož in žena, ki ste se poročila, vzemete šopke in pržete nazaj. Ja? Ej, ti tko, tisti, ki ste se poročili. Ni za mene, da tako gledate prava poroka. Ne, nevesti gresta v šopke in punce lovijo. Ja. Nevesti bosta metali šopek, najprej ena, potem druga in punce lovijo šopek. Prva meče. Ne, ti kar v bistvu enega nared, manj tega. Najprej vrže Tinkara, ne? Ja, no vrži ga. Tri. Evo. Super. Tinkar, pedi na stran, ti si ga že dobila, zdaj pa še ostale tri lovijo. Od druge ne veste. Dajmo. No, daj pa še enkrat se potrudi, daj. Evo. Super. Vzemi ga domov. Naš tega. Lako meni tega. Za spominček. No, tako. Da bi to piši. Na probu, ki bi naredila break-up. No, kako ste se imeli ta teden? Ful fajn. Jaz sem imela ful fajn, zato kar lahko voham ta šopak. Nikoli, da se ne grem po rakiju. Ja se nikoli ne grem po rakiju. Ne. Pa,